Kaj si misliš o ansamblu Beatles? Kaj si mislim? Ne vem. Morda za ansambl Beatles si že slišala kdaj? Kakšen? Ansambl Beatles. Ne. Verjetno še nisem slišal za ta ansambl. A je to slučajno pri nam zdaj kak? Ne vem, kam bi ga dal. Slišal pa sem za ta ime. Pr Beatles se reče, ja. Pr Beatles. Pr Beatles. Kdo pa misliš za ansambl Beatles? Sam, jaz jih premalkrat vidim, ko so zmeri na odru. A so dobri? A koliko so pa stari? Koliko jih pa je? Imajo kakšne brate? Sinove? Za ansambl Beatles ste že kdaj slišali? Že, ja. Vsakič spremljamo doma te narodno zabavne, tako da sem, ja. Valjda? Ja, sem. Ansambl Beatles poznam že od samega začetka, saj so praktično pri nas posneli prve posnetke. Jaz sem danes vesel, da se lahko pohvalim, da sodelujem med drugim tudi z ansamblom Beatles. Ljudem so všeč. Moram reči, da je tudi meni všeč njihovo petje. Moram reči eno stvar, njihova glasba mi je všeč, fantastični so in jaz upam, da bojo tako nadaljevali naprej. Beatles, jaz mislim, da je taki narodno zabavni ansambl, da je ena lepa prihodnost še pred njimi. V redu, fantje, tako da so srečo jim želim. Fantje, super ste.